imate dovolj samozavesti, si umislite vsaj samozavestnega psa, to bi lahko bilo reklamno sporočilo za zvezdnika današnje rubrike Pikija. Ja, skoro da bi lahko tako rekli, ja, da je, ker je kuža, je kar samozavesten. Ampak dobro, to je Piki, ki je star 4 leta. Pri nas tudi kuža z skoraj najstarejšim stažom tukaj, tako da ima je že leto nekje pri nas. Izredno simpatičen tudi po velikosti, njegove očke se lahko prav zaljubiš mimo grede. In pa tudi prijazen, nima nekakšnih težav, razen mogoče s kakimi otroci, ki bi ga lahko za ušesa vlekli ali karkoli takega, mogoče ne bi bilo najbolj priporočljivo. Se tu nihče ne mara. Ja, načeloma ne, ampak ravno zaradi njegove samozavesti se pa zna pojaviti, da mogoče tudi za svojimi zobki pokaže, da mu to ne paše. Zanimivo, verjetno tudi ljudje čutijo, da je neka žival bolj dominantna, kot si želijo, pa je morda v tem razlog. Ja, pravzaprav vedno se pri živali vidi že tudi po sami drži, kako se postavi, ali nastopi tako res samozavestno, kot se spodobi, ali pa rep med noge, po domače povedano, ja. Se ne pride ta rek kar tak, ker enostavno preplašen pes ima rep med nogami. Ampak naš Piki ne sodi med te, ki bi bili plašni. Na začetku je imel kar nekaj vedenjskih težav, vendar ste to uspešno premagali. Vas zelo posluša. Ja, definitivno. Mene tudi, ki imam vsaki dan z njim opravka, seveda si narediš svoj red in pa disciplino, ki jo potrebuje. In pa seveda tudi njegov redni sprehajalec ga ima zelo lepo pod kontrolo. Ne? Ampak zaradi njegove samozavesti pa vsakič, ko pride kak nov človek, sproba, kak daleč lahko gre.